Să ne cocam pică că dau cu nou și spara, mă. Înseamnă că tot nu sunt de la copal, se o dăruie, mă, se prea. Hai, nu mă fac de audi te microfon. Ia, e microfon. Hai, asma, mă, scoți de aici. Drage stanovalke, dragi stanovalci doma, mislište? Dobro slište? No, bom še bolj na glas govoril. Mahite, ja, o, bravo! Spoštovana direktorica, gospod Gašparovič, drago osebje doma starejših občanov Grosuplje, v veliko veselje in čast mi je, da vas lahko danes tukaj pozdravim v svojem imenu kot župan občine Grosuplje in pa seveda tudi v imenu občinske uprave, ki jo zastopa naš direktor, magister Dušan Hočevar. Super ste in moram povedati takole. Ko se je marca nam zgodila tale zadeva z virusom, ne, ben si ne bi mislil, da tak majhen mikrob cel svet zruši. Ker čist na lepem se je vse zgodilo drugačko, ker smo bili vajeni doslej. In najprej moram reči, smo na občini pomislili na vas, kako se vi počutite, kako je vam. In potem se spomnim, smo takrat poklicali gospod direktorico, kako je, ste zdravi, se držite. Veste, kako mi je rekla, mi se kar držimo, kako ste pa vi. Tako da včasih, ne včasih, ste nam za vzor, kako je treba v takih trenutkih stopiti skupaj, kako je treba zdržati in kako je treba biti povezan. Zato vam res čestitam. Čestitam, da se držite, čestitam tudi osebju, gospa direktorica, boste prenesla tudi vsem vam, ker vem, sam vem, kako je tukaj lepo v tem domu, ker je bila tudi moja tašča nekaj časa tukaj, pa veliko je bilo tukaj že v domu in vsi smo lahko veseli in zadovoljni. Hvala lepa. Ampak, a veste, ne, imamo srečo, da imamo Božička sabo. Božiček je slišal, ker se je danes voz z Rolls Royceom, jaz ne vem, od kje njemu to gnarja, da ima Rolls Royce, ampak mi je povedal, to je zato, ker imam sabo darila. In Božiček bo za vse vas tukaj le nekaj prispeval za to, da si boste malo polepšali te dneve. Jaz pa vam vsem skupaj želim lep, blagoslovljen, miren Božič in veste, kaj je v naslednjem letu? Veliko zdravja in predvsem zdravja. Drugo leto ga bomo pa skupaj en kozac spil, ker bomo tole premagali. Letko, srečno, lepo se imejte. A damo še Božičko besedo? Damo, ne? Nekaj pove. Evo Božiček. Gospod Župan, hvala za tako lep nagovor, ki ste ga napravili, res lepo ste povedali vse, tako da skoraj nimam kaj dodati. Prosil bi samo, da dol prijete po ta lepa darila in jih prevzamete. Hvala lepa, srečno, vse dobro vam želim in zdravja. Srečno. Jaz se lepo zahvalim gospodu Županu, gospodu Hočevarju in seveda Božičku, da so nas obiskali, da so se spomnili na nas
in naj kar še mislijo na nas, ker tudi mi mislimo na njih in na vse svoje domače, ki so po naši občini. Kljub temu pa bomo vseeno tudi pri nas imeli Božička in je že danes nekaj pustil za župana. Res? Bravo! Najlepša hvala! Hvala lepa. Hvala tudi vam. Hvala lepa. Evo. Piške, ne, te zelo dobaze. Kaj pa, jaz lahko še vidimo. Mava še v zadnji vidimo. Mava, daj ima torbik vaš v zadnji. Zdravljen. Smo vse. Evo ga. Bravo, hvala. Bija. Lepo se imejte. Srečno, vse dobro. Tam je kako subota, ne? Bija.